Tukaj sem kot sociologinja, ki delam na Filozofski fakulteti Univerze v Mariboru. Trenutno sem predstojnica tega oddelka in ko sem bila povabljena k temu, da sodelujem kot govornica, sem se seveda razveselila te priložnosti, ne zaradi sebe, ampak zaradi tega, ker srečanje ponuja priložnost, da osvetlimo in pokažemo tudi lokalne razmere na Univerzi v Mariboru, kakšen je torej položaj žensk, znanstvenic na tukajšnji univerzi. Gremo naprej. Podatke, ki jih prikazujem, sem črpala iz treh virov oziroma na tri načine. Najprej sem pridobila podatke o sedanjem stanju, vključitve znanstvenic in razporeditve znanstvenic na tukajšnji Mariborski univerzi po članicah in glede na fakulteto kot celoto. Imela sem dostop tudi do podatkov iz vprašalnika, o katerem je govorila uvodoma profesorica Mirjana Ule in uporabila sem še nekaj istočnic iz publikacije, ki sem jo omenila tudi zgora Education in Slovenija. Glede na številke, ki jih sicer poznamo o vključenosti žensk v terciarno izobraževanje, vemo, da je van vključeno več žensk kot moških na ravni študentov. Kako? Ne, to govorim o to so nacionalni podatki. To so nacionalni podatki. Mariborski podatki so nekoliko bolj v korist moških, ker so tudi fakultete nekoliko bolj tehnično in naravoslovno barvane, kot pa recimo to velja za Ljubljansko univerzo. Torej, delež diplomant, ki je potem še vedno v žensko korist, več kot 60% v tem zadnjem desetletju pri učnem osebju, na terciarni ravni pa seveda ta delež ženske populacije zelo opazno pade na 36% v nacionalnem okvirju. To pa so zdaj podatki za Univerzo v Mariboru. Nekaj manj kot 20 tisoč študentov je letos vpisanih, od tega je 46 oziroma skoraj 47% moških in 53% žensk. Drugačna so razmerja v akademskem osebju. Pri tem pa moram reči, da sem pri številkah, ki sem jih upoštevala samo stanje zaposlenih in ne drugih, torej v nekem statusu zunanjih sodelavcev ali kaj podobnega, in sem ga pridobila iz javno dostopnih podatkov na spletnih straneh univerze in fakultet in so iz meseca februarja letos 2013. Lahko gremo naprej. Tako, tale sličica pove, kdo kakšnega spola so bili rektori Mariborske univerze v vseh dosedanjih mandatnih obdobjih od 1975 naprej, torej nobene ženske osebe med njimi. Tole je stanje v sedanjem mandatnem obdobju, kako izgleda struktura vodstva Mariborske univerze. Rektor moški, na naslednjem nivoju se že pridružijo ženske prorektorice in v upravnem odboru izmed akademskega osebja sedijo samo moški kolegi, pri tem pa nisem upoštevala študentov, ki malce to strukturo pač korigirajo v žensko korist, ampak če govorimo o ženskah znanstvenicah, sem pač ostala pri tem. Potem dalje. Tole je struktura Senata Univerze v Mariboru, spet gre za akademsko osebje, na desni strani, na vaši levi strani, 28 moških in 6 žensk, ki so članice Senata trenutno, potem še naprej komisija Senata,
tukaj beležim številke. Izpostavila sem tisti dve komisiji, kjer je vključenost žensk najmanjša. Gre za komisijo za podiplomski študij, torej tisto, kar je pravzaprav znanstveno cvet neke univerze, 4 ženske in 13 moških kolegov v habilitacijski komisiji, kar je bilo prej tudi posebej poudarjeno na nacionalni ravni, torej tisti, ki pravzaprav odloča o kariernem akademskem napredovanju, je 6 žensk in 14 moških. Spet govorimo samo o vključenosti akademskega osebja. Potem nagrajenci Univerze v Mariboru. Takole, ne? Na levi strani ženske in na desni strani moški. Edina častna doktorica te univerze je kirurginja Zora Janžekovič, ki torej orje ledino. Potem skupen seštevek je, kot vidite, 28 žensk in 150 moških. Med tistimi največjimi priznanji je pravzaprav spet nek preskok, namreč če pri teh zlatih, srebrnih, bronastih znakih še najdemo neko prepoznavno številko žensk znanstvenic, potem jih pač pri vrhu preprosto zmanjka, kakor da jih ni. Brez komentarja lahko gremo naprej. Državni nagrajenci, v tem primeru govorimo o Zoisovih nagradah, tako se zdaj imenujejo, bile so pa poimenovane v preteklosti tudi drugače in še o ambasadorkah znanosti, torej imamo med vsemi nagrajenci z Univerze v Maribor od 93. leta naprej, 2 ženski, profesorico doktorico Lavrač kot ambasadorko znanosti in profesorico doktorico Jerco Vodušek Starič kot Zoisovo nagrajenko. Še naprej. Tole je po članicah Univerze v Mariboru pregled dekanov in dekanic ter prodekanov in prodekanic. 17 članic imamo, 15 je dekanov in 2 prodekanici. Eno smo danes uvodoma kot govornico, ki nas je pozdravila, tudi poslušali. To je profesorica doktorica Nataša Valpotič z fakultete za naravoslovje in matematiko in druga dekanica je z fakultete za zdravstvene vede. Med prodekani imamo pa skupaj 34 moških prodekanov in 19 žensk prodekanic, to se pravi do tega drugega, najvišjega organizacijskega nivoja na posameznih članicah so se ženske opazno že prebile, ampak nikakor pa ne bi mogli govoriti o nekem ustreznem stanju, ki odslikava sicer strukturo zaposlenega akademskega osebja. Samo za ilustracijo bom pokazala 4 posamezne članice. Analizo smo naredili za vseh 17. 2 tisti, ki sta bolj tole je najprej zdaj za Univerzo v Mariboru kot celoto in sicer kaže po nivojih najprej visokošolske sodelavce in sodelavke na levi strani, kakšno je razmerje moški ženske, vedno so stolpci za moške modri in potem svetlejši za ženske. Vidimo, da imamo na ravni visokošolskih sodelavcev razmerje 56-44 v korist moških. Potem pri učiteljih, docentih se stolpec za moške že opazno dvigne na 61 in potem na zmanjša primerno seveda za ženske. Še bolj potem pri izrednih profesorjih, kjer imamo že 3/4 moških izrednih profesorjev in potem prav tudi 75% moških rednih profesorjev in 25% žensk na tem nivoju. Med mladimi raziskovalci smo še pogledali, kakšno je razmerje. Tukaj je število žensk mladih raziskovalk nekoliko
recimo ugodnejše, 47%, ampak v resnici je mladih raziskovalcev na celotni univerzi v Mariboru zelo malo. Po evidenci dostopnih podatkov smo jih našteli 23, tako da to je sploh nek čisto poseben problem. Potem pa še skupaj. Tole so sicer številke, ki jih ne bom pojasnjevala, namreč poleg samih odstotkov njih deležev je seveda pomembno vedeti, kakšne številke se zatem skrivajo. Poznamo namreč razmerje med fakultetami, kjer je vsega skupaj 12 ljudi zaposlenih v akademskem osebju in tistih, kjer jih je recimo 180, tako da tu ni uravnoteženosti in deleži sami čisto vsega ne povedal. Lahko gremo kot za ilustracijo zdaj pa pogledati posamezne fakultete in izbrala sem samo 4. Pa zakaj sem te 4 izbirala? Zaradi tega, ker sta 2 z področja tehnike in drugi 2 z področja družboslovja in humanistike. Tale prvi primer je fakulteta za elektrotehniko in računalništvo, ki pravzaprav čudovito pokaže prvič, da je to zelo moško obarvana fakulteta, kar je del tega tradicionalnega utečenega vzorca in pokaže se pravzaprav isto, da se stolpci na višje nivoje v moško korist seveda dvigujejo in da se ženski stolpci znižujejo. Naslednja je potem fakulteta za gradbeništvo, tudi tehniška fakulteta, kjer je sicer v skupnem deležu vključenih več žensk, ampak enak vzorec se pokaže od 66% moških na ravni visokošolskih sodelavcev, pa potem do 86% na ravni rednih profesorjev. No, zanimivo je potem pogledati eno od družboslovnih fakultet, to je zdaj naslednja, ekonomsko-poslovna fakulteta v Mariboru. Vzorec je pravzaprav isti. Ne glede na to, da govorimo o feminizaciji družboslovja, ampak prepoznavni vzorci kariernega napredovanja enega in drugega spola se pokažejo tudi tukaj. In če pokažem še svojo lastno fakulteto, filozofsko fakulteto, torej tisto, kjer se na 12 oddelkih humanistika in družboslovja pojavljata kot področji, skupno število moških zaposlenih na fakultetih v akademskem osebju je torej manjše kot žensk, smo torej ženske bolj zastopane, ampak prevladujemo pa zelo očitno samo na ravni visokošolskih sodelavcev in sodelavk, potem se pa to lepo in počasi spet prevesi v tisto, kar je sicer v znanosti zelo ustaljeno. Torej to, kar zdaj pripovedujem, je pravzaprav samo dopolnitev tistega, kar so predhodne govornice pripovedovale, ne glede na to, da se sama nisem z nobeno od njih v ta namen srečala, niti govorila, niti si dopisovala, se pravzaprav slika odlično sestavlja in mislim, da vse pripovedujemo z različnih aspektov, z različnih perspektiv isto zgodbo. In zato se seveda močno pridružujem kolegici profesorici Janežič, ki je prej govorila, da bi bilo zaželeno, če pridobimo za tole srečanje ustrezno moško ekipo, ki bo najprej prepoznala, da je to problem, potem pa si seveda z nami vred prizadevala, da se ta problematika začne gibati v neko drugo smer. Na začetku sem rekla, da sem bila vesela, da smo bili kot sociologi tukajšnji povabljeni k analizi tega stanja. Pričakovala sem seveda, da bomo to zgodbo lahko pripovedovali vrhovom organizacijske strukture, ki danes gosti to srečanje in mene zveseli, da Univerza v Mariboru to srečanje gosti, je pa seveda zelo simptomatično, da od vseh tistih oblek in kravat, ki se nahajajo na vrhu te organizacijske strukture, nihče ne utegne pač poiskati nekaj časa, ki bi ga lahko temu
temu namenil. Tako da to seveda močno obžalujem in upam, da bomo toliko prodorni, da bomo uspeli spraviti to problematiko na Senat univerze, pa mu morda predočiti, kakšna je slika. Drugi del tega, kar bi še želela povedati, pa je uporaba nekaj podatkov iz vprašalnika, ki ga je prej prikazovala in analizirala profesorica Ole. Sama sem pogledala mariborski del vzorca, pri tem sicer sem, lahko gledam naprej, pri tem sem sicer skeptična zaradi tega, ker je ta del vzorca, ki se nanaša na lokalno sceno, relativno majhen. Ne? Gre za 118 respondentov in ker tukaj vzorec ni bil ustrezno strukturiran, je rekla, da je treba biti malce previden pri teh rezultatih. Ko sem jih pač izločila, sem potem isto časno pogledala, ali se te ugotovitve potrdijo, ali se razlikujejo od tistega, kar je na nacionalnem nivoju, pa sem potem glavnem upoštevala tiste, kjer so stvari bolj sorodne in kažejo na to, da pač smo si podobni. Če pogledamo tole naprej. Ja, govorim zdaj o lokalnem delu vzorca. Torej, tistih anketirancih, ki so odgovarjali na vprašalnik o delovnih pogojih znanstvenikov in znanstvenic v Sloveniji, pa so sporočili svoj podatek, da so z univerze v Mariboru. V tem prvem vprašanju, ki ga navajam, kako je podoktorsko usposabljanje vplivano na vašo kariero, moški del vzorca prepoznava ta dejavnik kot bistveno ugodnejši vpliv, kot pa se to pokaže pri ženskah. Potem na vprašanje, kaj najbolj spodbudno vpliva na vaše znanstveno raziskovanje, delo in razvoj, ženske recimo, če ločujemo moške in ženske respondente, bolj prepoznavno, ugodno ocenjujejo vpliv sodelavcev in sodelavk. Potem ženske tudi signifikantno bolj ugodno ocenjujejo vpliv usklajevanja z družinskim življenjem kot moški. Moški tega problema ne prepoznavajo kot pomembnega ali pa vsaj ne kot tako pomembnega, kakor ženske, lahko gremo naprej. Na vprašanje, ali ste nasplošno zadovoljni z delovnimi pogoji, jih moški del te populacije znanstvenikov, ki so bili vprašani, so odgovarjali bolj ugodno ocenjuje. In to je, mislim, da logična posledica vsega tistega, kar smo si danes že povedali. Na vprašanje, ali po vašem mnenju v Sloveniji prihaja do diskriminacije v znanosti zaradi različnih dejavnikov, so potem recimo ženske vplivnost nepotizma v tem vzorcu na nacionalni ravni manj prepoznavale, potem kot moški pri mariborskem delu se to ne potrdi, potem nepripadnost skupini, kar je bilo prej podarjeno kot najpomembnejši dejavnik. Ne? Na nacionalni ravni so tudi ženske to signifikantno kot pomembnejši dejavnik prepoznavali kot moški in se spet na lokalni ravni, torej mariborski, to ne potrdi, lahko gremo še naprej. Pač pa so pri vplivnosti spola ženske izrazite reflektirale to vplivnost bolj kot moški, kar je tudi logično, to za moške ni problem, za ženske pa je problem. In vplivnost tega dejavnika potrjuje 34% žensk in samo 6% moških. Tudi na starost pa pri, opozarjajo ženske bolj kot moški in pri družinskih obveznostih zanimivo. To se mi je zdelo res zanimivo, da anketiranke iz lokalnega tega mariborskega področja tega ne prepoznajo, na nacionalnem nivoju je pa to zelo izrazito prepoznan problem. In potem, ko sem prišla do tega, sem nekako še bolj skeptično gledala na to, ali je ta lokalni del sploh ustrezni. Lahko še naprej? Vidarim.
Naprej. Še dalje. Kaj bi po vašem mnenju omenilo diskriminacijo na osnovi spola v znanosti? Meni je bil to v prvem trenutku kar šokanten podatek, da kar 42% moških sodi, da ni diskriminacije. Da je preprosto ni in so v to očitno v svoji percepciji prepričani. In tisti, ki mislijo, da ni diskriminacija, seveda tudi posledično mislijo, da niso potrebni nobeni ukrepi, nobeno posebno posvečanje temu problemu in tako dalje. Vidijo pa jih potem še v spremembi odnosov etičnih standardov, zakonodaji, spreminjanju odnosov v zasebni sferi tudi, ampak to se na nacionalni ravni pokaže, na lokalni pa ne. Glede, lahko gremo še naprej. Ja, to je zdaj seveda moj zelo arbitrarni sklep in najprej nisem vesela, ker se mi je to, oziroma se nam je to pokazalo, da živimo in delamo na izrazito maskulino obarvani instituciji, ki se najbrž niti ne zaveda in ni ozavestila tega problema. Jasno je, da o enakovrednosti, o enakopravnosti v tem smislu in umeščenosti v tem smislu ni mogoče govoriti. In še nekaj, pogledala sem tudi vizijo, strategijo razvojno za Univerzo v Mariboru, tisti del, ki je objavljen. O tovrstni problematiki v tej viziji in strategiji za enkrat ni ne duha, ne sluha. Mesto, kjer je mogoče to umestiti in tukaj si obetam neke možnosti, če bomo seveda dovolj strajni, ne in prodor, ne, in če bomo zato pridobili tudi neko minimalno število moških kolegov, je, da bi v razvoj kvalitete Univerze v Mariboru lahko vključili tudi razpravo o teh vprašanjih. Hvala lepa.